ti že snemaš, a? Da. Daily vlog number 2. Spet smo tukaj pri Janu, ne? I spet gremo delat. Ja mislim, da več zalje ne rajem govorit. Kaj? To vse kam? To vse sem. Pazi na čavle. A boga ti. Jan. Kaj se zgodilo? Samo se je, ej! To pa če ne... To se zgodi, če ne razmišljaš, da delaš. Nič, dej. Ja, ja sem... Ja, ja, popravljamo. Konec srečam, vse dobro. Kup. Jan? Kaj je? Kup. Jan. Prazna prikolica, kup. Evo ga, zdaj smo tu, da bomo prali steno. Pod trafiko, spet sa gasilci so že tu. Zdaj moramo samo še nekaj parkirati. A, bo lepo, ne? Ja, krasno. Super. Pravijo. Ja, bi ful rad to probal s tem. Nekak ne pridem na vrsto, ne znam zvečer, ampak... Sem to kunil, nam še ni sponzor. Še. Partuje. Ja, počakaj. O, kaj pa ti tu? Kupam še, ej. Maš, maš, ti sem hoj. Ne žiramo na pivo, ne? Ne žiramo na pivo.